vsi lep pozdrav. Torej, ne bi se mogla bolj strinjati z ministrico. Zelo lepo je povedala, jaz bi mogoče z drugačnimi besedami, ona je rekla strah, bi rekla mogoče pomanjkanje poguma in pomanjkanje samozavesti. Lahko povem pravzaprav iz mojih osebnih izkušenj v politiki, nikoli me ni preprečeval noben zunanji dejavnik, da ne bi uresničila tistih želja ali pa ambicij, ki sem jih sama imela. To sem bila vedno samo jaz sama. Je pa res, da najbrž potrebujemo za to, za pridobivanje svoje samozavesti pa kakšno pomoč, kakšne dobre vzglede, kakšne spodbudne besede, kot je ministrica rekla, da tudi tisti, ki se potem enkrat znajdemo v takšni situaciji, delimo v bistvu naše razmišljanje in naše izkušnje in povemo, da mogoče politika ni samo zabava, je politika tudi zelo trdo delo, vendar ni takšno delo, ki ga bi bilo ne mogoče opravljati in dejansko se kolegicam, ki še nekako se odločajo, ali bi se šle politiko ali ne, pomagamo pri tej odločitvi in jih nekako opogumimo. Nimamo veliko časa, s kolegico Petrico se bomo morali opravičiti, ker imamo pomemben sestanek stranke, ampak nekaj stvari bom zdaj kar tako izpostavila, ki me ves čas motijo, ko govorimo o naši ženski participaciji, kjerkoli v družbenem življenju ali pa v poklicnem življenju. In naj uvodoma povem, da sem v Evropskem parlamentu članica odbora za zaposlovanje in socialno, kjer se zelo, zelo veliko pogovarjamo in sprejemamo zakonodajo z področja work-life balance. To se pravi uravnoteženje. Ja, kaj prekoni. Skratka, kaj me pri tem najbolj moti? Tukaj sem si zapisala eno besedo. Gender equality. In pri tej zvezi, te dveh besed, me moti beseda equality. Uporabljamo jo zelo množično, prijela se je med ljudmi in ves čas govorimo samo o enakosti. Ampak jaz pa globoko v sebi mislim in upam, da lahko to tudi javno povem, mislim, da se treba tudi o tem začeti pogovarjati, da mi ženske z moškimi ne bomo nikoli enake. Nikoli. In mislim, da je to tako tudi prav, naravno in prav. Ampak se pa vedno borim, vedno, za enake možnosti, za enako plačilo, za enak dostop do izobraževanja, vendar to še ne pomeni nikoli. In mogoče se pa moški, ko zapuščajo dvorano, ko se pogovarjamo o equality, spotaknejo ravno ob to. Mislim, da tudi oni čutijo, da mi pa ne moremo biti enake njih. Mogoče na drugačen način kot mi. Na drugačen način. Vendar, če bi začeli razmišljati o tem, da bi to besedo mogoče bolje obrazložila ali pa začela uporabljati večkrat enake možnosti kot enakost, da bi bila mogoče naša pot uspešnejša pri doseganju enakega položaja, enakih možnosti, to mislim. Sicer pa na nacionalnem nivoju v Sloveniji, na evropskem nivoju sprejemamo številne zakonske predpise, s katerimi želimo to enakost oziroma bolje enake možnosti uzakoniti. Med njimi so tudi kvote in sama sprejemam kvote zato, ker jih nekako s stisnjenimi zobmi moram. Ker vem, da so vendarle v tem trenutku na nekaterih področjih še potrebne, ampak v srcu sem proti kvotam. Nikoli ne želim biti del kvote. Jaz želim biti na svojem položaju in v svojem poklicu
tam zato, ker so me prepoznali, da sem uspešna in sposobna. In na nek način zame kvote pomenijo žalitev za ženske. Ker nam morajo podeliti neko kvoto, da smo lahko izvoljeni. Jaz mislim, da bi nam morali podeliti več znanja, več samozavesti, dati več možnosti, več izkušenj bi si morali deliti. Ampak, gledajte, kadarkoli v parlamentu glasujemo o tem, ne skrbite, vedno glasujem za to. Ker se zavedam, da so v tem trenutku vendarle pomembne. Ampak upam, da bo prišel čas, da tega ne bo več treba. Tako, toliko o tem za začetek, da ne poberem vsega časa.